Če pozorno prisluhneš in ji odpreš vrata do sebe, ti morda zaupa svojo zgodbo. Tisto, ki je skrita in je ne pozna vsak. Izviš lahko, kdo vse jo je prebiral, kdo popravljal, si v njej podčrtoval besede, kje vse je bila. Veliko bi vedela knjiga povedati, če bi lahko. Posebno bogate zgodbe pa seboj nosijo knjige, katerih življenje se odvija na knjižnih policah knjižnic. September 1906. Javna ljudska knjižnica se je ravno kar ustanovila v Radovljici za sodni okraj Radovljiški. S temi besedami je liberalni list Gorenc slovesno objavil ustanovitev knjižnice v Radovljici v prostorih graščine. S pomočjo denarne podpore 30 kron, ki jo je knjižnici namenila Radovljiška posojilnica. Da se knjižnica spopolni v vsakem oziru, se tem potom prosijo vsi oni rodoljubi, ki lahko utrpe kako boljšo knjigo, da jo pošljajo javni ljudski knjižnici. Hvaležni jim bodo vse bralke in bralci te knjižnice. In tam so korenine današnje organizirane knjižnične službe v naši deželi. K tistim prvim so se nenehno priključevali novi. Kaj vem, to je brez kakšne posebne reklame, glas se je širil in najbrž, da tudi po generacijah, ne, če so se starši že navadili brati, že prihajali v knjižnico, je normalno, da je svojega otroka potem tudi brž vključil. Knjižničarstvo se je izkazalo kot učinkovita oblika zbiranja, urejanja, hranjenja in ohranjanja našega znanja. V enem šolskem letu v moji mladosti, preden smo se takratni slušatelji upisali na pedagoško akademijo, je mojster Škrl v Nuku, tam je ta skupina se šolala eno leto, pač nam povedal, da je vsake knjige škoda, da bi se jo vrglo kar tako, če se hrbet obrabi, če so platnice take, in da se marsikaj da pravzaprav brez nekih hudih naprav preprosto popraviti. Najprej seveda z lepilnim trakom takratnim, s temi lepili, kot se dan današnji, še maže z njimi. Potem pa celo več, mi smo se naučili knjigo razdreti na pole, na novo sešiti, na novo dati v platnice. In je seveda bil to naš ponos, da potem še na nek način ta lepa, dragocena knjiga živi. Ni šlo za kakšne prvotiske pa kakšne izredno redke, ampak preprosto to, da jo še imamo, da ne gre v star papir. To se ni s tako lahkoto kot da današnji metalo kar nekam v neke škatle pa na grmado in potem odpeljajo. Thank you.
jesenjo 1964 je pa Radovljica dobila prvo knjižničarko. Radovljiško knjižnico so januarja 1972 iz Graščine preselili na Gorenjsko cesto 27 v prostore nekdanje restauracije Triglav in jo iz matične knjižnice Radovljica preimenovali v knjižnico Antona Tomaža Linharta Radovljica. Da je na primerni lokaciji, to smo mi takoj začutili, ne, ker vendarle Graščina je bila oddaljena tem stanovanjskim zgradbam, ki so potli recimo po Prešernovi, da ne rečem Gradnikovi in tam delu Radovljice pač se gradile, nastajale. Je bil primernejši prostor, seveda na Gorenjski. No, in konc koncev površina ravno tako. Zdaj kvadrature pač sem pozabila, takrat sem jih imela v mezincu. V nekaj letih, 10 mogoče, je pa iz dneva v dan bilo bolj jasno, da prostor zmanjkuje. Ker če je približno reden dokup, se to zgodi hiter. Takrat smo, mislim, 6000 izvodi iz Graščine prišli in v 10 letih, a ne, tudi če smo tarnali, da ne moremo kupiti vsega, kar bi želeli, pa kar bi recimo bravci pač potrebovali, vendarle to naraste in meter za metrom in potem preprosto zmanjka površine. Jože Resman in njegov sodelavec sta prošnje takratne ravnateljice knjižnice, Reske Šubic Pleničar, o pomankanju prostora vzela zelo resno. Knjižnica je tako pridobila prizidek. Nekega dne, mislim, da je bilo ob koncu moje službe, me na pragu ustavi strokovnjak, delovodja gradbenega podjetja, in s načrtom in s temle v rokah, da zdaj bodo pa začeli rušiti, pač nekdanja terasa je bila na južnem delu sedanje hiše, ne. Da, ampak veste kaj, pravi on, če bi pa tole, poglobili, mislim v zemljo, na dober gorenjski način je povedal, bi pa lahko še spodaj kaj bilo. Se pravi v kleti, ne samo, da iz pritličja, pač od takratne terase gremo v pritličje in prvo nadstropje in drugo, ampak bi lahko bilo še kaj spodaj, a ne? No, ta preprosta, dobronamerna pripomba je pa pravzaprav omogočila precejšen del pritličja, sedanje, trenutne izposojevalnice še in potem zgore čitalnice. In seveda še v drugem nadstropju pravljične sobe. Po 33 letih vodenja knjižnice pa je leta 1997 vodenje knjižnice prevzela gospa Božena Kolman Finžgar. Skupaj smo preživeli, mislim, da 3 mesece, tako da je bila ta predaja poslov tako prijetna. Imela sem možnost številnih vprašanj, razlag in tako naprej. Seveda je pa tako, da ko človek zaplava, je potrebno plavati. In je verjetno enako v vseh službah ali pa novih delovnih mestih. Kakšno leto mine, potem si tam doma suvereno in lahko začneš razmišljati in pa resnično spreminjati stvari oziroma jih peljati v tisto smer, ki se ti zdi pomembna. Moja predhodnica je naredila zelo veliko. Skratka, veliko lažje je začeti s čimrkoli, če je dobra podlaga. In prišla sem na dobro podlago.
Kljub velikim spremembam pa bistvo knjižnice ostaja enako. Knjižnica je še vedno prostor, kjer se zbirajo, hranijo in pa posreduje gradivo, katerokoli gradivo. To se ni nikoli spremenilo. Knjižnice so vedno imele knjige, po določenem času še revije, potem še CD-je, DVD-je in tako naprej. Tako, kot je včas kakšen otrok vprašal, a vi ste prebrali vse knjige? To pač preprosto se ne da. Ampak, no, ja, prav bi bilo. Berem veliko knjig po službeni dolžnosti, če lahko temu rečem. Takrat se nam je zdelo malo odkritje obvezno branje za knjižničarje. A ne? Eno knjigo na mesec mora vsak prebrati. In potem ne zato, da bi dokazal, da jo je prebral, ampak na sestanku vsak vsebino svoje prebrane knjige pove. Tudi zato, da bi drugi pač si približen vsebino dojame, ne? In da lahko potem pri pultu obiskovalcem ustreže bolj, kot bi kar tako. Ne pripovedujemo si vsebin, kot bi se kdo predstavljal, ampak pripovedujemo si, katero obdobje je, kater žanr, kater stil, kateremu bralcu bi ta knjiga bila všeč in kateremu ne. Kajti v knjižnico pridejo ljudje, ki rečejo, rad bi dobro knjigo. In takrat je treba, in takrat se ne da pogledati v računalnik. In računalnik ti ne pokaže dobre knjige. Računalnik je orodje, to je treba vedeti, orodje, ki omogoča lažje iskanje. Knjižničar jo pravzaprav omogoča, da poda več informacij. Seveda pa treba vedeti, da iz računalnika dobimo to, kar damo v računalnik. Če je knjiga dobro ugeslena, če ima več iskalnih besed, potem lahko knjižničar, ko bralec izrazi željo, ponudi več. In pravzaprav to je tisto, kar je prednost računalnikov. Dokler je bil zmeren obisk in dokler, kot je rekla ena moja kolegica, dokler knjižničar še ni samo obulil tisto svojo škatlo, da je pogledal čez pult, pa se je pogovarjal tudi lahko. Ne gre za klepet, ampak za par besed, par misli izmenjenih v zvezi s tistem prebranim. Ta stik je ostal za tistega uporabnika, ki to želi. Knjižnica Antona Tomaža Linharta je na Gorenjski cesti 27 domovala kar 44 let. Kot matična knjižnica ima še 11 enot po občinah Radovljica, Bled, Bohinj in Gorje. Celotna knjižnica je merila 900 kvadratnih metrov. Od tega pa je bilo 300 kvadratnih metrov namenjenega obiskovalcem. Količina enot gradiva se je v teh letih iz 6000 povečala na skoraj 200 tisoč. Zdi se nam, da smo na nek način prerasli prostorske zmožnosti te knjižnice. Ta knjižnica, ta prostor nas omejuje, ne omogoča več razvoja in želimo si in vidimo, kam gremo, zato potrebujemo novo knjižnico. V tej knjižnici je enostavno premalo prostora za gradivo, zlasti za otroški oddelek. Tja se ne da priti niti z vozičkom, niti kako drugače. To se pravi, ena zadeva je, da gradivo, ki ga imamo, potrebuje police, da je pravilno, predvsem pa za uporabnika prijazno postavljen.
zelo zadovoljni smo, da se selimo v novo stavbo, ki je namensko zgrajena za knjižnico. Nova knjižnica seveda daje številne možnosti. Najprej je to sama postavitev gradiva, veliko prostora. Gledali smo zlasti za otroke na otroškem oddelku, kjer je vlakec, kjer so hiške s knjigami. Imamo kotiček za mlade. Upamo, da bo resnično zaživel. Posebno sobo, kjer se da igrati računalniške igrice. Čitalnica je drugače urejena kot v prejšnji knjižnici. Ni več skladišča, vse je dostopno v samem prostoru. Po drugi strani je kavarna, je dnevna čitalnica. To se pravi, priješ v knjižnico, lahko se zmeniš z nekom, poklepetaš, prebereš. Imamo teraso, ki je namenjena lahkotnemu branju, v vseh letnih časih, ki to omogočajo. Z moderniziranjem knjižnice pa so na tržišče in kasneje tudi v knjižnice vstopile tako imenovane e-knjige. Te res zasedajo veliko manj prostora kot tiskane. Pa vendar, ali je izkušnja primerljiva branju tiskanih knjig, ki poleg vsebine k bralčevi izkušnji pripomore tudi svojim izgledom, strukturo papirja, vonjem?
Kdaj je prostorska stiska prevladala nad doživetjem, ki ga nudi tiskana knjiga? Upam, da ne. Obenem upam, da, da je tudi nekaj razlogov, vsaj po mojem in verjetno po mnenju meni podobnih, no tako po generaciji ljudi, ki smo s knjigami imeli opraviti, je še zmeraj nekaj drugač, če imaš ta predmet v rokah, kot je recimo drugač, če z nekim človekom se pogovarjaš takole v mizi ali ne vem, nekje tako, kot pa po telefonu. Treba je vedeti, da e-knjige obstajajo, so dostopne, kadarkoli, kjerkoli, so zelo praktične. Kajti, ko gremo kamarkoli, odnesemo s sabo eno tablico ali nekaj in imamo pač svojo polico. Upamo, da bodo bralci, predvsem mladi oziroma starejši, ko potrebujejo povečanje črk, dodatno svetlobo zaradi branja, bolj posegali po domačih e-knjigah. Mogoče še ni toliko izvodov, da bi bila rast taka, kot si želimo. Knjižnica naj bi bila na nek način dnevna soba mesta, prostor srečavanja. Prostor za pogovore, učenje, spoznavanje novih ljudi, sklepanje prijateljstev. Pride deklica, osnovnošolka, pa še za strica bi kaj vzela. A ne, pride enkrat, dobro, pa strica, to kaj pa je zdaj bral, a ne, tole. No pa drugič, pa spet za strica. In potlej, ne vem, pač trenutek, a ne, ker to sproščenost je pa spet, no, takrat, ko je bil pač krog obiskovalcev manjši, je bilo v resnici čas izmenjati skoraj z vsakim, če je le hotel par besed. In tako sem rekla tej deklici, a ne, ja, dober, pa ne enkrat ta stric pride sam, a ne. Da človeka vidim, da bom vedela, kaj mu je všeč, da bo rekel, kaj je v teh, bral je pa ogromno, a ne? Mislim, po tem, kar je ona mu znosila. No in potem ta stric mojih let res pride, a ne? In se pomenila v knjigi in tako čez par let sva se poročila, a ne? Tako je bilo. Tudi ti se ustvarjaš zgodbo, ki jo bo knjiga nekoč pripovedovala generacijam, ki prihajajo.